Na čigavi strani ste? Na strani teroristov, okupatorjev? Ste antisemiti, sionisti morda? Namenoma sem vas izzvala s temi vprašanji, ker so v resnici povsem neumestna. Ker veste, na čigavi strani je treba biti? Na strani nedolžnih ljudi. Vedno, vseh. Za teroristični napad Hamasa seveda ni nobenega opravičila. Jasno in glasno ga tudi na tem mestu obsojam. Nobenega dvoma ni. To so gnusna in absolutno nesprejemljiva dejanja. Razumljivo je, da se napadena država na nje odzove. V skladu z mednarodnim humanitarnim pravom. Če se to ne zgodi, je to treba prav tako jasno in glasno obsoditi. Zato tudi na tem mestu obsojam vse kršitve mednarodnega in humanitarnega prava, ki jih izvaja država Izrael. Palestinski narod ni Hamas. Palestinski narod je večmilijonska množica nedolžnih ljudi na območju, kamor padajo bombe, tudi na bolnišnico otrok, na šole. Prej omenjena barbarska dejanja teroristov ne smejo biti razlog za še večjo podporo pobijanju nedolžnega palestinskega naroda, ki že desetletja trpi pod okupacijo v težkih humanitarnih razmerah, kar trenutna situacija samo še zaostruje. Zato vas še enkrat vprašam, na čigavi strani ste? Podpora izključno eni strani, če to ni stran vseh nedolžnih ljudi, ni nič drugega kot hinavska. Eno človeško življenje ni bolj vredno od drugega.